Treba je vedeti. Treba je vedeti, da so velike stvari, velike odločitve stvar velikih ljudi. Treba je vedeti, da je težko zatajiti življenje, se posloviti od želja, mladosti, ljubic in postaviti na kocko najdragocenejše, najlepše. Treba je vedeti in ne pozabiti, da so odločitve in odločitve in da človek težko premaguje svojo lastno sebičnost, sebičnost udobja, sebičnost edinega življenja. Spoštovani zbrani, pozdravljeni na Urhu, kraju, ki v sebi skriva temačne, potlačene spomine na čas druge svetovne vojne. Tu smo se danes zbrali, da tem spominom skupaj odpremo vrata v narodovo zavest z otvoritvijo razstave, ki jo je vsebinsko pripravil kustos Ljubljanskega mestnega muzeja dr. Blaž Vurnik. Kletne prostore obnovljene mežnarije pa sto je postavila arhitekta Juri Kobe in Maja Kovačič. Današnje dogajanje mora potekati v skladu s priporočili NIJZ. Zato vas prijazno prosimo, da upoštevate navodila varnostnega osebja, delujete samozaščitno in si ob vstopu v notranje prostore nadenete masko ter razkužite roke. Razstava in današnja otvoritev pa je plod trdega, zauzetega dela velike skupine enako mislečih ljudi. Med njimi tudi tovarišice Julijane Žibert, predsednice mestnega odbora Zveze združenj borcev za vrednote NOB Ljubljana, ki jo sedaj vabim k pozdravnemu nagovoru. Spoštovani tovariši in tovarišice, vsem zbranim tu na Urhu prav prisrčen pozdrav.
Za Ljubljano, mesto heroj, je danes zelo pomemben dan. Po 28 letih se je na Urh vrača razstava o dogajanju med drugo svetovno vojno in takoj po njej. Zadovoljni smo, da bo tudi ta del zgodovine, ki je bil doslej skrit, vsaj delno dostopen javnosti. Dovolite mi, da v naši sredi prav prisrčno pozdravim našega župana Zorana Jankovića, in oba podžupana mestne občine Ljubljana. Nadalje pozdravljam našega predsednika glavnega odbora Zveze borcev Marjana Križmana. Prav prisrčno pozdravljam častnega meščana in zaslužnega profesorja dr. Ljuba Bavcona, ki je danes tudi slavnostni govornik na Urhu. Pozdravljam mestne svetnike in svetnice. Nadalje pozdravljam magistro Mateja Demšič, vodjo oddelka za kulturo, s sodelavci. Predvsem pa zelo z veseljem pozdravljam vse svojce prisotnih, ki so prisotni tu na Urhu in ki so jih tu mučili in tudi umorili. Prav prisrčen pozdrav. Nadalje pozdravljam vse naše predsednike združenj, člane mestnega odbora Zveze borcev, borke in borce narodno-osvobodilne borbe in seveda naše zveste praporščake. Spoštovani, mednarodno-osvobodilno borbo je leta 1942 pod okriljem italijanskega okupatora na območju Urha bila ustanovljena vojaška postojanka prostovoljne protikomunistične milice, v kateri so delovali pripadniki domačih kolaboracijskih enot. Po kapitulaciji Italije in do konca vojne pa so bili v postojanki pripadniki slovenskega domobranstva, nemških policijskih enot, ki so delovali pod neposrednim poveljstvom SS-a. V tej postojanki, predvsem v tem prostoru, kjer bo sedaj razstava, in tudi v gozdu ob Lipah, so ljudi zasliševali, mučili in ubijali, predvsem borce NOB, aktiviste Osvobodilne fronte, pa tudi številne druge ljudi iz Ljubljane in vseh okoliških krajev in teh krajev pod Urhom. V okupirani Ljubljani je bil Urh sinonim za kraj, odkoder se ni nihče vrnil živ. Urh ostaja v spominu pri nas kot trdnjava domobranstva, klerofašizma, klerikalizma ter simbol domobranskega nasilja nad lastnim narodom. Po vojni so svojci in takratno oblast začeli v okolici Urha in gozdovih v smeri Mljnika izkopavati posmrtne ostanke žrtev. Našli in prepoznali so komaj 140 žrtev, pa tudi mnogo takih je bilo odkopanih, ki jih zaradi iznakaženosti sploh niso mogli identificirati. Zato moram poudariti, da se znam žrtev na Urhu prav gotovo ni popoln oziroma dokončen. Vse žrtve tudi niso bile odkopane, zato se bo seznam žrtev na Urhu še dopolnjevan. Znano je, da so Urhovci po pričovanju enega od storilcev tu na Urhu samo od novembra 43 do marca 44 postrelili preko 200 ljudi. Mnogo seveda jih pogrešajo, svojci še danes. Urhovci so ubijali tudi ob Savi. Leta 44 so na primer iz Save pri Jaršah potegnili 30 trupel, ne ve se, koliko jih je pa splavalo naprej po Savi. Iz Ljubljanice pri Fužinah so potegnili 16 trupel, v Kozlarevi Gošči in Lisičem pa so skupaj s pripadniki Črne roke umorili 97 Ljubljančanov. V grobnici na Urhu je pokopanih 264 žrtev domobranskega nasilja, tudi žrtve iz drugih krajev, tudi borci in borke Cankarjevega bataljona, ki so padli ob napadu na to postojanko, ali pa bili zverinsko pobiti na Javorovici. Tu je pokopan tudi Franc Mojškerc, ki
ki so ga leta 1948 na njegovem domu Zverinsko ubili pripadi Matjaževe vojske. To pa vemo, kdo so bili. Spoštovani, leta 1954 so bila v cerkvi na Urhi kot stalna muzejska zbirka predstavljena vsa grozodejstva domobranske posadke. Zbirka je bila po letu 90, to se pravi po osamosvojiti, večkrat oskrunjena. Z odločbo o denacionalizaciji leta 92 je bilo že v Knisu ostro vrnjeno poslopje cerkve in zemljišče, razen ostankov nekdanje mežnarije, v kateri je bila mučilnica, in nekdanje gospodarsko poslopje. Takrat je bila zbirka tudi nasilno odstranjena iz cerkve in veliko uničenega, delno pa poslano v depoje mestnega muzeja. Ko je mestna občina Ljubljana po dolgotrajnem denacionalizacijskem postopku leta 2015 postala lastnica objekta nekdanje mežnarije, se je odzvala pobudi Zveze borcev NOP Ljubljane za postavitev razstave. V sodelovanju z mestnim muzejem in galerijami mesta Ljubljane je začela pripravljati projekte za prenovo in ureditev prostorov ter vsebinsko zasnovo same razstave. Že pokojni arhitekt profesor Boris Kobe je pripravil projekt strešne kritike, delo sta na to nadaljevala njegov sin Juri in sodelovka Maja Kovačiš iz projektnega podjetja Atelier Arhitekti. Z velikim občutkom sta prostor dopolnila v smislu njegovega zgodovinskega pomena in postavitev stalne zgodovinske zbirke. V kletne prostore, kjer so bili zaprti in mučeni ujetniki, nista posegala, le primerno sta jih osvetlila. Nova so le kovinska vrata, na katerih so nameščene fotografije vseh prepoznanih žrtev. Za ta projekt sta prijela nagrado Zlati svinčnik 2020, ki jo podeljuje Zbornica za arhitekturo in prostorsko načrtovanje najboljšim arhitektnim realizacijam. Za vse to se ima pravzaprav iskreno zahvaljujem. Avtor razstave Kustos mestnega muzeja dr. Blaž Vurnik je vsebino razstave umestil v širši kontekst druge svetovne vojne, okupacije, kolaboracije in odpora, ter pojasnuje vlogo postojanke na Urhu. Kot celota opozarja na grozodejstva, ki so se dogajala na Urhu. Z nekaterimi detajli razstava priča tudi o množici osebnih in družinskih tragedij, na katere je spomin v Ljubljani, še posebej po teh krajih pod Urhom, še vedno zelo živ. Doktor Vurniku iskrena hvala za njegovo delo in še posebej za njegovo pripravljenost, da je kot avtor prisluhnil nekaterim našim predlogom in sugestijam, ki jih je tudi delno upošteval, seveda ne vseh. Spoštovani, tako kot vsaki podobni priložnosti, moram tudi ob tej poudariti velik pomen pripravljenosti mestne občine Ljubljana in župana Zorana Jankovića za ohranjene vrednot narodno-osvobodilne borbe in varovanje spominskih obeležij, ki spominjajo na tisoče žrtev in nas opominjajo, da ne bi pozabili na nje. Zato se v imenu Zveze borcev Ljubljana za razstavo in celotno ureditev spominskega območja na Urhu iskreno zahvaljujem našemu županu Zoranu Jankoviću. Hvala, Zoran. Vsem njegovim sodelovcem in službam, posebno pa še sodelovkam iz oddelka za kulturo mestne občine Ljubljana. Za sodelovanje hvala tudi sodelovcem v Zvezi borcev Ljubljana, krajevni organizaciji Sostro, predsednikoma četrtne skupnosti Sostro in četrtne skupnosti Ljubljana Polje. Hvala lepa. Prav gotovo je še mnogo ljudi, ki bi se jim morali ob tej priložnosti zahvaliti, ne bi želela pa nikogar izpustiti. Pa vendar moram z imenom in priimkom izpostaviti najbližjega soseda tu, Franca Tropa, ki je bil v času obnove v veliko pomoč. Sosed Franc, iskrena hvala. Vsem skupaj pa sem hvala.
današnjo otvoritvijo razstave bo svoj vrh dosegal večletni projekt Mestne občine Ljubljana, ki se je po dolgotrajnih denacionalizacijskih postopkih začel že leta 2015. Takrat je namreč Mestna občina Ljubljana postala lastnica objekta nekdanje mežnarije in zagnala procese, ki so omogočili celostno ureditev prostorov tu na Urhu ter umestitev razstave v prostor, ki ji pripada. Mestna občina Ljubljana z vračanjem in urejanjem številnih spomenikov, posvečenih narodno-osvobodilnemu boju, izkazuje spoštovanje do lastne zgodovine. Vse to pa ne bi bilo mogoče brez podpore in razumevanja vseh ljudi zaposlenih na Mestni občini Ljubljana. Danes bo v imenu Mestne občine spregovoril podžupan gospod Dejan Crnek. Spoštovani svojci, spoštovane tovaršice in tovariši, spoštovani praporščaki, spoštovani člani našega partizanskega pivskega zbora, vsi prisotni, en lep dober dan v imenu Mestne občine Ljubljana. Dovolite, da najprej v imenu našega župana, gospoda Zorana Jankovića in celotne ekipe, čestitamo vsem, ki ste na kakršnikoli način pripomogli, da se ta prekrasen park tukaj na vrhu Urha tudi tematsko zaključil. S tem je bila dosežena pomembna zmaga, tako kot leta 45. Zakaj? Tudi zato, ker sta oba naša arhitekta dobila najvišje priznanje za ta izdelek, kar pomeni seveda še dodatno dodano vrednost za vse to, kar bomo lahko od danes naprej tukaj gor spremljali. Ob tem pa bi dejal, da je seveda Urh s tem ne samo, da je bil simbol, ampak bo še za dolga časa ostal simbol tudi naših idej za nadaljni razvoj Ljubljane. Zakaj? Če pogledamo samo na spomenik, kaj simbolizira spomenik? Simbolizira trpljenje naših beguncev, naših ranjencev, naših talcev, naših mučencev. Po drugi strani pa na vrhu simbolizira to, da se kot danes zberemo v Ljubljani vsi tisti, ki za Ljubljano, za Slovenijo in tudi za svet dobro mislimo. In zanimivo je, da to, kar poseblja ta spomenik, je še danes tisto osnovno, za kar v Ljubljani živimo in na čemer delamo. Vemo, da župan za svojo ekipo podpira v veliki meri socialno politiko, kar je tudi simbolika našega spomenika. Vemo, da spodbuja razvoj Ljubljane, kar je tudi v neki meri simbolika tega spomenika. In vemo, da na koncu bomo vsi tisti, ki v tem razvoju sodelujemo pozitivno in ki ne mislimo na vse tisto, kar se danes ponovno vrača v naša življenja, bomo na koncu prav tako se zdobili in praznovali skupno zmago. V imenu naše mestne občine, našega župana, gospoda Jankovića, se vam zahvaljujem, da ste danes z nami. To pomeni, da nam sledite. Želim vam, da nam sledite tudi vnaprej, da širite to dobro voljo, kajti le tako bomo skupaj dosegli vse tisto, kar smo si zadali in kar nas še čaka v naslednjih letih, zato, da bo Ljubljana, pa če župan dovoliš, da ponovim tvoje besede, najlepše mesto na svetu, odprto za vse, kjer spoštujemo različnost in skupaj živimo. Hvala. Разбили, разбили.
Treba je vedeti in nikoli pozabiti, da so nekateri zmrzovali pod smrekami, žrli koreninice in svojimi telesi greli puškine cevi. Treba je vedeti, da so nekateri drugi metali karte v toplih kasarnah, se ovijali v volnene šale, ko so odhajali na svoje krvoločne pohode za tujce, za Boga in zoper brate. Treba je vedeti, da je izdajstvo najbolj zavrženo, najbolj na dnu, v najbolj zadnjem krogu in da ga ne zaceli noben čas. Čas zgolj zabriše sledi in podobno kot barva, s katero so krvniki prekrili sledove krvi na steni, oteži dostop do podatkov in resnice ter ublaži ostrino narodovega spomina. Brez materialnih dokazov, kot je na primer v lipo vraščen kovinski obroč, namenjen privezovanju in mučenju pred ustrelitvijo, ljudje namreč hitro potlačijo spomine in sami sebe prepričajo, da takšne krutosti pa že ne morejo biti resnične. Poleg materialnih dokazov lahko kolektivno pozabo preprečijo iskrene pripovedi in opozarjanje tistih, ki so jih dejanja kolaborantov neposredno prizadela. Med njimi je tudi današnji glavni govorec, profesor dr. Ljubo Bavcon, častni meščan mestne občine Ljubljana, ki je zaradi izdaje kolaborantskih ovaduhov skoraj 3 leta preživel v italijanskih in nemških kazilnicah. Profesor Bavcon je v času svoje poklicne poti pomemben del svoje pozornosti namenjal človekovim pravicam, za katere je dosledno trdil, da so podlaga za vsako demokratično družbo. Leta 1993 je prejel zlati častni znak svobode Republike Slovenije, leta 1995 naziv zaslužnega profesorja Univerze v Ljubljani, leta 2014 pa je postal častni meščan mesta Ljubljane. Profesor dr. Ljubo Bavcon, prosim vas za današnji nagovor. Spoštovane in drage tovarišice in tovariši. V čast mi je in v zadovoljstvo, da lahko kot eden redkih preživelih udeležencev narodnoosvobodilnega boja spregovorim nekaj besed na tem s partizansko krvjo prepojenem kraju, ki zdaj simbolizira že več kot 6000 registriranih pomnikov po vsej Sloveniji, kjer je tekla kri udeležencev našega boja za obstoj slovenskega naroda, za njegovo svobodo in za kruh. Poklonimo se najprej vsem tistim, ki so dali svoje življenja za temeljne vrednote narodno-osvobodilnega boja, kakor jih je razglasilo vodstvo Osvobodilne fronte Slovenije jeseni leta 1941.
S še posebnim zadovoljstvom pa poudarjam, da URH od zdaj dalje ni več le nemi pričevalec morilskega in mučiteljskega izživljanja okupatorjevih sodelavcev, marveč je znova zbirka nespodbitnih dokazov o njihovem nečlovečnem početju. Prav takšne neizpodbitne dokaze so preživeli storilci in njihovi cerkveni podporniki hoteli zabrisati, brž ko se je ob denacionalizaciji pokazala priložnost. Sveti URH in grozljiva dogajanja na tem kraju in tudi drugje po Sloveniji so zato neizbrisen sestavni del slovenske zgodovine. Prav tako, kot so sestavni del te zgodovine, tudi po osamosvojitvi odkrita grobišča, ki so jih opite od zmage in od vse evropskega kulta maščevanja zagrešile narodni osvoboditvi privržene sile. To dejstvo, o kar 6000 deloma tudi ponovno odkritih in registriranih pomnikov narodnoosvobodilnega boja in žrtev, ki so zanj dale svoje življenja, se kar izgublja s pričo ofenzive desnih političnih sil za prikrivanje in opravičevanje svojih in razkrivanje partizanskih zlodejstev. Tovaršice in tovariši, minilo je 75 let od konca druge svetovne vojne, ki je bila, kot je splošno znano, vojaški, moralni, politični in splošno človeški poraz nečlovečne fašistične, nacifašistične ideologije in prakse, zato pa je ta poraz hkrati tudi zmaga vrednot antifašističnega zavezništva. Z Nürnberškim procesom je zmaga človečnosti dobila tudi mednarodno pravno potrditev z obsodbo napadalne vojne, vojnih hudodelstev in hudodelstev zoper človečnost. Ta del sodbe zajema tudi vrhunec nacističnega divjanja, znan pod imenom holokaust, ta pa kot pojem in kot simbol zajema tudi grozodejstva na Slovenskem, kot so na primer Sveti URH, gramozna jama, prisilna delavnica v Ljubljani, kjer so neusmiljeno mučili mojo mamo, Javorovica, Pokljuka, Borovski most še nekaj dni po uradnem in formalnem koncu vojne. Na tej zmagi ideje o človekovem dostojanstvu, njegovi svobodi in pravicah, ki naj jih zagotavlja demokratična pravna država, se je gradila povojna Evropa in Evropska unija. Tudi zaradi teh zamisli smo se Slovenci osamosvojili in zato, da bi jih lahko uresničevali, smo postali polnopravna članica Evropske unije. Človek bi po vsem povedanem lahko soglašal z mislijo, ki jo je izrekel kardinal gospod Rode nedavno na Brezjah. Rekel je namreč, da je zdaj po tolikih letih sprava mogoča. Da, seveda. Toda kljub mojemu velikemu spoštovanju gospe Spomenke Hriber bi namesto izraza sprava rajši uporabljal izraz državljanska pomiritev. Izraz, ki ga je uporabljal naš pokojni častni predsednik Janez Stanovnik. V imenu narodno-osvobodilnega boja je večkrat priznal in obžaloval medvojne in povojne usmrtitve
in vsa druga nečlovečna dejanja in ravnanja partizanske strani. Globoko iskrenost njegovega obžalovanja je dokazal tudi tako, da je na cerknem po globokem snegu odnesel in položil venec na grob vaščanov cerknega, ki so jih naši organi, tedanji pravosodni partizanski organi, po krivici obtožili izdajstva in obsodili na smrt. Takšno priznanje in obžalovanje domobranske strani zaman čakamo zadnjih 30 let po osamosvojitvi. Včeraj zvečer pa sem prebral nekaj, kar je izrekel in zapisal ljubljanski nadškof gospod Zore in kar se v veliki meri sklada s tem, kar tudi mi mislimo, ko govorimo o spravi. Toda to je šele prvo znamenje, ki upam, da je hkrati tudi znamenje tega, da je človekoljubni veter, ki je zavel po Vatikanu z novim papežem, prišel tudi na Slovensko. Tu pa namesto, da bi se priklonili naši in svoji zgodovini, doživljamo poskuse opravičiti kolaborantska ravnanja najprej s sklicevanjem na mednarodno vojno pravo. Ko se je v evropski strokovni javnosti osmešil njihov najeti, zdaj že pokojni nemški profesor Blumenwitz, s svojimi trditvami o pravni upravičenosti okupatorjev do represali zoper uporniška dejanja okupiranih prebivalcev, med drugim tudi do streljanja talcev, je bilo pač treba poiskati kakšno novo upravičilo. Našli so ga v preimenovanju kolaboracije z italijanskimi in nemškimi okupatorji, kar je na slovenskem iz zgodovinskih razlogov eo ipso, samo po sebi tudi nacionalno izdajstvo, v boj proti komunizmu. Opravičevanje medvojnega zločinskega ravnanja za 70 let nazaj s preimenovanjem tega ravnanja je seveda beden in zgodovinsko nedopusten poskus s kriminalizacijo narodno-osvobodilnega boja, legalizirati in legitimirati svoje medvojno zločinsko ravnanje. Namesto priznanja in obžalovanja svojih grehov pa zlorabljajo pravne poti za rehabilitacijo Rožmana, Rupnika in številnih drugih, ki so obremenjeni s hudodelstvom kolaboracije in nacionalnega izdajstva. Evropskim državam, ki so bile med vojno okupiranje, še na kraj pameti ne pade, da bi moralno in celo sodno rehabilitirali, na primer Quislinga, Petena, ali da bi Nizozemci, Belgijci, Danci rehabilitirali svoje kolaborante. Zato seveda ne morem molče mimo razveljavitvene sodbe Kazenskega senata Vrhovnega sodišča Slovenije za Leona Rupnika, ki je zgodovinsko nesporen simbol izdajstva in kolaboracije z italijanskim in nemškim okupatorjem. Rupnik je kot župan Ljubljane in kot predsednik Ljubljanske pokrajine pod poveljstvom generala SS Ervina Rösenerja vodil izdajalski boj zoper lastni narod. Propagiral je nacifašizem, poveličeval je vlogo nacistične Nemčije in širil je antisemitsko histerijo. Smo med drugim
zapisali v ustavno pritožbo tisti, ki nam ta dejansko oprostilna sodba pomeni med drugim tudi napad na naše človeško dostojanstvo. Pritožniki še vedno pričakujemo in verjamemo, da bo ustavno sodišče razumelo in uvidelo vso globoko protiustavnost ter moralno, etično zavržnost sodbe Vrhovnega sodišča, tako glede individualne krivde Rupnika, kakor tudi glede simboličnega pomena te in takšne sodbe. Ta je namreč sestavni del prizadevanj nekaterih skrajno desnih političnih krogov, skoraj bi jih označil za neonacistične, za spremembo zgodovinskih dejstev, tako da bi kriminalizirali narodno-osvobodilni boj, na piedestal zmagovalcev druge svetovne vojne, pa bi dvignili v boj proti komunizmu preimenovane kolaborante in narodne izdajalce. Toda katere sile so bile v slovenski zgodovini osvobodilne in katere so bile kolaborantske in izdajalske, zgodovinsko nikakor ni sporno, ne glede na vsakršna poniglava preimenovanja. Spričo vsega povedanega lahko rečem, da je državljanska pomiritev mogoča, če bodo nekdani domobranci, njihovi nasledniki in če bo vodstvo Slovenske katoliške cerkve po vzorcu nadškofa gospoda Zoreta zmogli priznati in s pravimi izrazi označiti njihova medvojna ravnanja, tako kot je to storila partizanska stran. V nasprotnem primeru razcepljenosti slovenskega naroda še dolgo ne bo konec. Njegova prihodnost je namreč mogoče graditi le na postulatih demokratične pravne države, ki svojo moč in legitimnost črpa iz vrednot človekovega dostojanstva, njegovih državljanskih pravic in svoboščin, ne pa na sovraštvu, izključevanju, nasilju, demontaži demokracije in njenih institucij, kar se v zadnjem času vse bolj uveljavlja v nekaterih državah nekdanje socialistične vzhodne Evrope, na žalost pa tudi pri nas. Ne, na koncu izrazim upanje in prepričanje, da se bo prizadevanjem za državljansko pomiritev pridružilo tudi ustavno sodišče in razveljavilo zgodovinsko nevzdržno in moralno sramotno sodbo Vrhovnega sodišča. Tako bi zavarovalo najglobje kulturno zgodovinske temelje slovenske samostojnosti in ustavnosti, kot so zlasti svobodoljubnost tega naroda, njegova samobitnost, njegovo ustrajanje in njegova upornost. Tako bi ustavno sodišče zavarovalo tudi individualne človekove pravice, svoboščine in zlasti človeško dostojanstvo neposrednih in posrednih žrtev Rupnikovih zločinov zoper človečnost, vojnih zločinov ter nacionalnega izdajstva v obliki oborožene in vsakršne drugačne kolaboracije s tisočletnimi sovražniki slovenskega naroda. Hvala lepa. Spoštovane tovarišice in tovariši, to ni v programu. Ampak rad bi se tu s ponosom priklonil, javno priklonil profesor Bavconu, našemu častnemu meščanu, njegovim mislim, njegovim besedam
In tisto, kar je moja želja, v Ljubljani bomo poskrbeli, da bo ta govor prišel v vsak ljubljanski dom. Vse prisotne pa prosim, vključno z mediji, da ta govor pride v vsak slovenski dom, v vsak dom naših državljanov. Danes bi tu mogla stati cel državni zbor, predsednik države in cela vlada. In potem ne reče, ok, poti tem govoru. Kljub poskusom Ljubljana ne bo sklonila svoje ponosne glave, mi bomo še vedno stali na tej naši poti mesta heroj, poti Titovih partizanov in v Ljubljani ne bo spomenikov izdajalcev. Na koncu tudi to, kar potrebuje Evropa in svet, ponavljam tisto smrt fašizmu in svoboda vsem narodom. Treba je vedeti in nikoli pozabiti, da so odločitve in odločitve in da je težko dati življenje za tako abstraktno stvar, kot je domovina, država, narod in da so to nekateri storili brez pomišljanja in z odprtim srcem. To je treba vedeti. To je treba vedeti in nikoli pozabiti. Čas je, da simboličnim prerezom traku pustimo prostoru nekdanje mežnarije in njegovim spominom, da skozi fotografije in besede zapisane v kovinske liste ter obroče vraščene v les spregovorijo sami zase. Vabim profesorja dr. Balcona, častnega meščana Mestne občine Ljubljana in današnjega glavnega govorca, tovaršico Žibert, predsednico Mestnega odbora Zveze združen borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja, tovariša Križmana, predsednika Zveze združen borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja in tovariša Viranta, da skupaj prerežejo trak. Thank you.
nikoli ne smemo pozabiti, da so še ne tako dolgo nazaj ljudje umirali zaradi drugačnih političnih prepričanj. Okupatorju so jih izdali tisti, ki bi morali stati ob strani. Sosedi, sovaščani, brati. Danes odprta razstava priča o človeškem trpljenju in upajmo, da bo služila tudi kot smerokaz pri usmerjanju družbe po poti varovanja človekovih pravic. Ogled razstave je mogoč že danes, pri čemer pa vas prosimo, da v prostor razstave vstopate posamično, v skladu s priporočili NIJZ, pa si pred vstopom v prostor nadenite masko in razkužite roke, ter dosledno upoštevate navodila varnostnega osebja. Od jutri naprej bo razstava odprta od 8. do 13. ure. Hvala vsem, ker ste se udeležili današnje slavnostne otvoritve in za konec še pozdrav. Smrt fašizmu! Svoboda narodu! Pri kraju.